predlagam, da je postopek glasovanja, razen če bi mogoče tako da hitro do imel kakšne pripombe, predloge. V redu. Potem dajem na glasovanje poslovnika ustanovnega kongresa državljanske liste Gregorja Viranta v predlagani obliki in najprej glasujemo za, dvignem rok. Hvala. Proti. Hvala. Vzdržani. Hvala. Komisija. Lahko ugotovimo, da je... Lahko ugotovimo, da je podan v tretji zbor, tako da lahko nadaljujemo z besedami. Torej, razglašam, da je poslovnik v predlagani obliki in vsebini sprejet. Nadaljujemo z dnevnim redom.